Obramba 2-2 na centralni poziciji. V obrambi 2-2 so zahteve obrambnega igralca dokaj zahtevne. V tej igri mora obrambni igralec paziti na svojega napadalca, ob tem pa tudi spremljati gibanje drugega napadalca, varovati hrbet svojemu soigralcu in usklajeno z njim izbrati pravi trenutek za napad na žogo. To se pravi prava komunikacija. Vse tisto, kar smo videli in obravnavali že v predhodnih situacijah, je potrebno upoštevati in izvajati tudi v situaciji 2-2. Če ponovimo, postavljanje telesa, usmerjanje nasprotnika na njegovo slabšo nogo, razdalja do nasprotnika z žogo, pravi trenutek napada. Sedaj pa so dodani še elementi, varovanje hrbta soigralcu, pravilna razdalja do soigralca in svojega napadalca ter usklajeno sodelovanje in komunikacija s soigralcem. V pomoč reševanju te situacije je tudi postavljanje offside pozicije ter vratar. Napaka. V tej situaciji sta bila obrambna igralca narobe postavljena. Stala sta preblizu napadalcema in prehitro sta se odločila za napad na žogo. Situacija na bočnem položaju je nekoliko drugačna. Napadalec prejme žogo v noge in je obrnen proti golu. Obrambni igralec je daleč stran od njega, drugi napadalec po podani žogi uteka prvemu za hrbet v napad. Obrambna igralca morata v prvi vrsti paziti na napad skozi sredino in zapreti prostor proti golu. Zunanji obrambni igralec pa mora paziti tudi na podajo proti liniji, kamor uteka drug napadalec. V obeh primerih sta odreagirala pravilno. In napaka. Obrambna igralca sta napadla prekmalu in nepripravljeno, levi obrambni igralec ni v pravilni drži in zato ne more dovolj hitro reagirati na podajo, pri tem pa tudi ni bil pazljiv na utekanje napadalca za hrbet.